argumentiranje, povzemanje in vrednotenje tujih ugotovitev, upoštevanje jezikovne pravilnosti, pravopisa, pravorečja pri branju. Skratka, vse te težave opaža, zato predlaga, da bi se pri maturitetnih izpitih upoštevali tudi nekatere novosti. Naprimer, da bi se poznavanje jezikovnih struktur in njihove rabe preverjalo tudi ob dijaku neznanih umetnostnih besedilih. Prav v literarnih besedilih prepoznavamo nekatere možnosti jezikovne rabe. Da bi se enostavne besedilne vrste lahko opustile, naj bi z nalogami preverjali, kako kandidat razume ustvarjanje pomena z interakcijo različnih semiotskih sredstev v večkodnih besedilih, kako jih kritično vrednoti, kako prepoznava manipulacijo. To je zdaj zanemarjeno, četudi se kot izhodiščna besedila uporabljajo večkodna besedila. Pravi, upeljimo več nalog, ki bodo preverjale dijakovo prihodne zmožnosti, naprimer pisanje povzetka danega besedila, nareka, prislušno razumevanje pisanje zapiskov, več nalog esejskega tipa, zahteva po jasnem in pravilnem jezikovnem izražanju in tako naprej. Predvsem enako snov preverjamo na različne načine, ob različnih besedilih, umetnostnih in neumetnostnih s pretežno esejskimi nalogami. Pravi, omenja le pisni del izpita, ustni del mora zaradi preverjanja govorne kulture ostati na tak način. Maturantu moramo jasno sporočiti, da se kvaliteta njegovega znanja z katerega koli področja odraža prav z možnostjo tvorjenja ustreznega besedila, s pravilno rabo vseh besednih in slovničnih ter drugih semiotskih sredstev v določenih okoliščinah. Torej, to predlaga, bo tudi zapis objavljen in sprejema na svoj elektronski naslov tudi dodatne predloge in pripombe. Hvala lepa. Zdaj bi pa prosila kolega Janeza Dunaja za njegovo izvolitev. Hvala za besedo, pozdravljeni. Torej, moje delo je pregled, nekakšen pregled razvoja preverjanja. Od tiste najzgodnejše začetne faze, tam iz let 92-93, pa do intenzivno do tistega časa, dokler sem jaz pri tem močno sodeloval, to se pa do leta 2004-2005, vendar malo sem pogledal pa tudi na zadnje desetletje, kaj in kako se stvar razvija naprej. Najprej bi rekel, da se je začela v dokaj neugodnih razmerah. Zanemarjenost jezikovne didaktike, tam v začetku 90-ih let še, učbeniška kriza, pa ne nazadnje tudi nasprotovanje nekaterih učiteljev, do takrat zlasti glede razmera 50-50 med jezikom in književnostjo. Poleg tega pa tudi tradicionalno pojmovanje vsebine in preverjanje jezikovnega znanja, to je pojmovanje predvsem znanja pravopisa in slovnice, in še to, kar mimo glede, tako rekoč predvsem v okviru obravnavanja umetnostnih besedil. Zanimivo, da ravno glede tega zadnjega, glede obravnavanja umetnostnih besedil, zdaj pa naj bi se to osamosvojilo, je prišlo tudi do nasprotne nevarnosti, izolacije med jezikovnim in književnim delom. Bili so tudi očitki o preostrem dualizmu in kot odziv na to je vrh pozorno je spremljal, ali pa če gleda zdaj zgodovino, opazi, da do leta 2003 približno je bil naslov tako na druge pole razčlemba neumetnostnega besedila. Od
takrat naprej pa piše razčlemba izhodiščnega besedila. Se pravi, da vsaj načelno ne izključuje tudi umetnostnega ali pa nekih mejnih možnosti, koliko se je pa to potem v praksi uveljavilo, je drugo vprašanje, ampak vsaj načelno je ta, ta prepad nekako bil tam premoščen. Zanimivo je pa, spomnim smo se, da takrat torej ni prišlo do polemike samo o izrazu esej, šolski esej, ampak tudi ravno na tej točki, o kateri sem pravkar govoril, torej razmerje, jezik, literatura. Kakorkoli, v maturitetnem izpitnem katalogu iz leta 1993 piše razčlemba umetnostnega besedila, popiče, Republiška predmetna komisija izbere ustrezno neumetnostno besedilo in pripravi ob njem sklop vprašanj za pomensko, funkcijsko-gramatično, izrazno, slovnično in slogovno razčlembo. In začelo se je seveda iskanje modela, kako naj se vse to izpelje konkretno in potem, ko je bil model vsaj iznajden načelno, večsmerno in tudi večletno izpopolnjevanje in brušenje tega modela, te razčlembe in organizacije ocenjevanja. To iskanje in to brušenje je potekalo deloma seveda v pogovorih znotraj komisije, deloma tudi v širših krogih. Znotraj komisije seveda predvsem takrat, kadar je kateri izmed članov komisije prinesel na sestanek svoj predlog, izbral je neko besedilo in tudi pripravil že 10, 20, 30 in več nalog in to je prišlo potem seveda v mlin, zelo oster mlin, lahko bi rekli, in ob tem se je vse to izpopolnjevalo in brusilo. Dodatno izpopolnjevanje, zelo dragoceno, pa se je nadaljevalo, zlasti na seminarjih za učitelje in za zunanje ocenjevalce, zlasti v šolskem letu 93-94, to so bile priprave za poskusno maturo, pa tudi pozdneje, pravzaprav vsako leto znova, zlasti pri moderiranju navodil oziroma točkovnika po pregledu določenega števila, bom rekel, pilotskega vzorca rešenih nalog. Pri oblikovanju posamezne izpitne pole je zmeraj potem prišlo do več teh korakov, od iskanja besedila pa do potem končne verzije, do evalvacije maturitetnih rezultatov tistega leta. Ti koraki so bili torej sestavljanje nalog raznih tipov, potem vrednotenje oziroma točkovanje nalog, posameznih nalog, glede na njihovo vsebinsko pomembnost in zlasti glede na težavnostno stopno. Potem uravnoteženje celotnega sklopa nalog, da ni en del prevesil, recimo samo glasoslovje, pa kaj drugega zanemarjenega ali kaj drugega. In kadar je, ali oziroma kolikor je možnost, izpeljava preverjanje s poskusno skupino dijakov. Dejansko je prišlo do takvane poskusne mature, ko je bila celotna skupina, bom rekel, poskusna, potem pa teh rednih, tako široko zasnovanih poskusov ni bilo več, takrat se je to samo še pri moderiranju točkovnika skupaj na sestanku z zunanjimi ocenjevalci reševalo in so se v marsikaterem primeru potem predvidene rešitve posamezne naloge, ne bom rekel, spremenile, ampak razširile, obogatile z novimi stališča komisije, nepričakovanimi odgovori, ampak se je v debati potem izkazalo, da glede na dano navodilo za reševanje nalog, so tudi take nepričakovane rešitve upravičene in jih je treba sprejemati. No, nekaj več o tem prvem koraku, ki se zdi pravzaprav najlažje izbiranje besedila, neumetnostnega besedila. To je videti zelo lahka reč, pač vzameš besedilo, ki ti je pri branju, te je pritegnilo, celo napušilo, ali pa ti je pač prišlo pod roke, češ jezikoslovec, lahko na vse zadnje v vsakem besedilu najde vsaj 100 izzivalnih pojavov, iz katerih je mogoče narediti ustrezno nalogo in je so vredne pozornosti. Ampak maturitetne razmere zahtevajo celo vrsto omejitev take poljubne izmere. Prva omejitev je seveda zelo banalna glede obsega, glede dolžine besedila.
predolgo ne sme biti, ker ne smemo dijaku krasti minut, da bo prebral enkrat, dvakrat ali še pa pozdaje, ko bomo rekli v sedmi vrstici četrtega odstavka poišči to in to, spet sekunde in minute lahko gredo. Torej, predolgo ne sme biti. Izkušnje so nam pokazale, da nekako od 400 do 600 besed naj bi to obsegalo kot zunaj nevarnosti, bom rekel, očitkov o preobsežnosti. Ali pa včasih je mogoče tudi kaj prekratkega. Če je zelo kratko, potem je težko najti zlasti snov za tiste naloge, ki zadevajo nadpovedno skladno besedno slovje in tako naprej se tam zelo skrčijo možnosti dejanja takih nalog. Nekakšen možni kompromis v takih primerih, vendar z veliko rezervo, je seveda iskanje ustreznega, dosti za vsebinsko in oblikovno zaokroženega odlomka v nekem širšem besedilu. Vendar je to pogosto tvegano, vsekakor je treba potem dijaka oziroma navodilo opozoriti, da je to del in da je treba misliti na širše sobesedilo. Manj problematično je v takih primerih, ko je že tisto izhodiščno besedilo tako zasnovano, ne bom rekel po poglavjih, ampak še bolj razčeljeno. Recimo, če pomislite na Ašičev priročnik zdravilnih rastlin in tako naprej, tam mirno lahko zamete eno tisto zdravilno rastlino, ki je tam celotno obdelana kot samostojno besedilo. Bi lahko res išla kot samostojno besedilo. Včasih še ena možnost je nabor več kratkih besedil istega tipa, zelo kratkih, recimo pet novic o prometnih nesrečah iz iste časopisne rubrike, recimo. Ali celo mali oglasi, vremenske napovedi. Vprašanje pa je, koliko je dopustno krajšanje, če samo en odstavek izpustite, ker potem se zelo hitro vam zalomi koherentnost in še kaj drugega v besedilu. To je torej pogoj, ki ga moram izpolniti glede dolžine ali kratkosti to besedilo izbrano. Drugi pogoj je poskus, ki se pa ne da v okviru enega leta, ampak srednjeročno, dolgoročno, to je žanrska zvrstna različnost, raznovrstnost izbranih besedil. Po izkušnjah so bila najbolj pripravna vsaj prva leta publicistična in poljudnoznanstvena besedila, pa tudi pozdneje se mi zdi, da statistično gledano prevladujejo. Vendar srednjeročno, kot rečeno, je treba upoštevati tudi širši nabor, ki je tudi po katalogu maturitetnih in poučnih načrtov predviden. Lahko tudi znanstveni članek, zasebno pismo, poslovni dopis, zakonski predpis, celo kuharski recept, slavnostni govor. Tu je ravno tista vrzel, ki je ostala do danes pravzaprav nezapomnjena med umetnostnimi in neumetnostnimi besedili. Nek esej ali močno esejsko zaznamovano besedilo je ponovani tudi potem predolgo in je tu še zmeraj rečeno v realizaciji luknja. So tam odprta vrata tudi za pot umetnostnim besedilom, niso pa še realizirana. Naslednja zahteva pri izbranem besedilu je seveda ustrezna umska zahtevnost. Ne sme verjetno vsebovati prevelikega deleža abstraktnega besedja, zapletene skladnje, specializirane terminologije, posamezne stroke in tako naprej. In četrta zahteva jezikovna problemska stereotipnost, neizzivalnost ni priporočljiva. Če ni nobene posebnosti v sklanjatvu, v besedotvorju in tako naprej v tistem jezikovnem gradivu, v tistem besedilu, potem to ni veselje delati takih nalog, ko moraš iz nekih stereotipov. Vse jih lahko narediš iz postavec, kot sem na začetku rekel, naredi kar hoče iz česarkoli že, samo potem je naloga zelo zapletena, bo neko po ovinku narejena in masivno narejena zanimivost iz nečesa, kar ni zanimivo samo po sebi. In zadnja zahteva, seveda, ki bi bila lahko tudi prva, to je jezikovna pravilnost, da ne rečem jezikovna popolna neoporečnost iz tega izbranega besedila. Kakšna napaka je pravzaprav dobrodošla, da ne rečem, je izziv, ker na tisti napaki lahko zanimivo nalogo zapleteš. Če jih je pa preveč, potem pa se že načelno postavi vprašanje oziroma pomislek,
Glejte, obravnavanja besedila na maturi, to pomeni za avtorja tistega besedila nek ugled, neko čast, da je bilo njegovo besedilo izbrano in da ga mora tam skrbno prebrati, preštudirati in obravnavati 7000 do 10000 ljudi. Mislim, da jezikovno zanemarjeno besedilo ni vredno te časti. In po tej plati, sem prav razumel, ali ni vredno torej tega. Če je bil to torej prvi korak izbrana in izbira besedila, potem je seveda pa zahtevnejši korak razvoj pri sestavljanju nalog, da bodo pač pokrile vso tematiko od glasoslovja do besedilosloja, če hočete sporočati, da bodo ustrezno rangirane po težavnostni stopnji, po namreč logično didaktična tipologija nalog je tu pridružena, ne samo vsebinska. V zvezi s tem smo se veliko pa res tako na Blumovo taksonomijo spoznavnih smotrov in tu mislim, da smo dosegli nekaj uravnoteženja in ne samo to, mislim, da smo dosegli celo neko, da smo posegli v strokovno razpravo pri pedagogih in psihologih glede njihove terminologije, namreč indeks težavnosti, kako se pojmuje in kako se izračunava indeks težavnosti. Tako, da se pač vidi, kolikšen odstotek dijakov je uspešno rešil isto nalogo. Vendar, to je seveda nasprot, to ni indeks težavnosti, temveč to je indeks uspešnosti reševanja. Težavnost izhaja iz same naloge, iz njega formulacije, psiholoških procesov, ki so potrebni za njeno reševanje in tako naprej, ne pa iz tega, koliko dijakov jo je uspešno rešilo. Zakaj pa je lahko velik delež neuspešno rešil? Ker pač ali sploh niso obravnavali tistega v šoli, ali iz česarkoli drugačnih razlogov, to je torej meri na reševalca, ne pa na samo nalogo. Potem problem razvoj načina preverjanja v okviru ustnega dela mature. Tam, ki je bilo že povedano prej, je velik problem neobjektivnosti in kaj tukaj rešiti, je veliko vprašanje. Poleg tega pa ravno za jezikovni del ustnega preverjanja je dokaj problematična še in tu bi res lahko še bila debata. Vsekakor pa je to sestavljanje nalog, ko se v to človek poglobi in ima neke letne izkušnje, gotovi, da je to prava znanost, prava tekstologija, bi človek rekel, edukometrična evaluacija in tako naprej sledi na koncu in je hudo zahtevno. In s temi izkušnjami potem se je pač komisija loti izpopolnjevanja navodil dijakom, preciziranja navodil za reševanje posameznih nalog, na drugi strani pa tudi izpopolnjevanja navodil ocenjevalcev, ker ko oni dobijo to vloge, se vsako leto znova pokaže, to pa to ni bilo zadosti jasno povedano, ali še te rešitve so sprejemljive, bi bile sprejemljive, kako to rešiti, kako izboljšati pri moderiranju. Eno izmed odprtih vprašanj je bilo kar nekaj let število nalog. Prva leta jih je bilo tam 45 do 50. Pri 10 letih se je to skoraj razpolovilo, od 20 do 25, vendar gre tu deloma tudi za optično prevaro. Namreč posamezne naloge imajo potem včasih A, B, C ali pa celo tretja naloga je 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4 in če to se šteješ, prideš potem spet čez 30 saj ali pa še kaj več. Se pa strinja torej, da tam, če se približimo 50, učinkuje vse skupaj precej razdrobljeno in je treba malo to zreducirati. No, kakorkoli lahko rečemo, da model se je po začetni zadržanosti in kakšnemu tudi spodrsljaju, lahko rečemo, dobro prijel in dosegel določeno stopno zrelosti. Lahko rečemo, da je celo sprožil neke komercialne posege, tako kot so založbe izdajale posebne publikacije v zvezi z izbranim tematskim sklopom in za esej, je išlo tudi kar nekaj zbirk nalog za drugo izpitno polo.
reševanje, torej izbira neumetnostnega besedila, razčlenba neumetnostnega besedila. Prav po komercialni plati je šlo. Tako je danes na voljo že kar obsežna zaloga uporabljenih izpitnih pol ali pa tudi neuporabljenih, prosto dostopnih, primernih za vajo in tudi, to bi rad podaril, tudi za študij in raziskave. V tem smislu naj izrabim tale svoj nastop tudi kot spodbudo za razpisovanje tematike diplomskih, morda tudi magistrskih ali doktorskih nalog o sestavljanju takih nalog. Če povzamem, se pohvalim, mislim, da vsaj dva pozitivna učinka sta bila našega prizadevanja za šolsko prakso v širokem pomenu besede, torej s preseganjem maturitetne problematike. Mislim, da je prišlo prvič do dviga kakovosti jezikovnega pouka in jezikovnega znanja, se pravi tisto, kar smo računali, da bo matura nazaj učinkovala, je učinkovala, čeprav se strinjam, da tudi v negativnem smislu, če že v prvem letniku grozijo učitelji, vas čaka na koncu matura, pa to in to, to gotovo, ni dobro. No, ampak šlo je tudi za dvig kakovosti ali pa rekel, dvig izpitne kulture, kar je bilo prej v rednem pouku šolskem pri jeziku, mislim, nekaj nepojmljivega, da je to vendarle se deloma izboljšalo. V obeh teh smerih, mislim, si je treba prizadevati še naprej, pravzaprav zmer. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj pa vabim kolegico Jerco Ogar, da z njim tudi bi ušel predsednico vrstvene komisije. Dobar dan. Jaz si bom pa začela pri zadnjem, kar je o meni povedala dr. Krakarjeva, se pravi, da sem bivša predsednica maturitetne komisije, kar po drugi strani pomeni, da si lahko privoščim, bolj kot da razmišljam o tem, kaj in kako nastajajo pole, kaj in kako konkretno spreminjati pri teh polah, da bodo še bolj prilagojene konkretnemu dejanskemu pouku. Lahko iz čisto objektivnih ali pa objektiviziranih besedilnih vrst, če tako vzamemo, zaidem tudi v kak tak ne čisto objektivni žanr, ki bi se mu ne bom rekla ravno znanstvena fantastika, ampak mogoče pa lahko kaka pripoved s pravljičnimi sestavinami. Skratka, tisto, kar me bo zanimalo, je po mojem izhodiščno vprašanje, kakšno je dejansko razmerje med učnim načrtom pukom in maturo. Zakaj me to zanima? Na prvi pogled je to razmerje jasno. Ne? Tako puk kot matura izhajate iz učnega načrta. Pa vendar le, najnovejši učni načrt, po mojem mnenju, to je učni načrt iz leta 2008, tudi pred maturitetno komisijo postavlja vrste vprašanj, na katera morajo snovalci mature odgovore iskati sami. Zdaj, na splošno, če rečemo, je matura tako kot vsako ocenjevanje znanja, obet obok kot celoto, kar bi pomenilo, da bi morala biti usklajena s pukom tako glede ciljev, kot tudi glede vsebin, metod, se pravi. Preverja se to, kar pri puku počnejo, na zelo podoben način, kot se pri puku s tem ukvarjajo. Seveda pa se ne preverja vsega, kar ne bi se pri puku delalo. Se pravi, preverja se tisto, kar je objektivno merljivo, oziroma kar se da na nek način objektivizirati. Novi učni načrt je tukaj prinesel prvo spremembo. Ta sprememba je v tem, da so bili pred tem objektivno preverljivi cilji na nek način zapisani v standardnih znanja. Te so v novem učnem načrtu za gimnazijo zamenjali tako imenovani pričakovani dosežki. Na prvi pogled je to čisto formalna sprememba, v resnici pa je med pričakovanimi dosežki marsikaj takega, za kar ne vemo, kako točno naj mi to na maturi preverjamo. Recimo, dijaki imajo razvito jezikovno zavest. Kaj naj zdaj s tem? Druga stvar,
marsikateri cilj je napisan zelo na splošno. Dijaki razumejo in znajo otvoriti uradovalna besedila. Kaj se to pomeni? To pomeni, da je bilo treba, ko smo ali pa, ko se o tem razmišlja, vendar ne izhajati iz tistega osnovnega, iz česar izhaja tudi učni načrt, iz osnovnega cilja, to je sporazumevalna zmožnost in iz tega, katera oziroma kakšna sporazumevalna zmožnost je dejansko izhodišče novega učnega načrta. Novi učni načrt ima eksplicitno zapisano, da naj bi se pri pouku slovenščine razvijala kritična sporazumevalna zmožnost. Se pravi, to je ena bistvenih sprememb, od funkcionalne smo naenkrat stopili kritični. Kaj zdaj tisto, s čimer kritična funkcionalna zmožnost, kot se opredeljuje, nadgrajuje funkcionalno? Prva od teh je, v slovenščini zdaj ni to mogoče nekoliko romantično, zavzeto za jezik. Spravi, jezik nas mora tudi zanimati. Druga stvar je zavest o tem, da ima jezik tudi čustvene, tudi širše družbene dimenzije. Potem je občutljivost na kontekst, ne samo tukaj in zdaj, tudi na kulturni kontekst, tudi na družbeni kontekst. Potem je tisto, kar mi ponavadi nekoliko poenostavljeno razumemo kot kritičnost, zmožnost vrednotenja na podlagi argumentov. Ta zmožnost vrednotenja na podlagi argumentov pa v sebi skriva tudi veliko znanja, tudi znanja o jeziku, o jezikovnem sistemu. Končno je potem tukaj tudi zmožnost metakognicije. Zmožnost razmisleka o tem, zakaj je nekaj tako, kot je, zakaj smo nekaj razumeli, kot smo razumeli. In še nekaj, kar spuščajo tudi nekatere opredelitve kritičnosti. Zavest o tem, da smo pri rabi jezika oziroma pri jezikovnem delovanju na vse zadnje tudi etično odgovorni. Ni pomembno samo to, kaj znamo, kako znamo, ampak tudi kakšne so posledice tega, kar bomo s tem naredili. Se pravi, to je kritičnost, ki smo si jo zdaj postavili za temeljni cilj. Kaj ta kritičnost pomeni? Pomeni, da sta pogoja za to, da jo dosežemo, po eni strani jezikovna zavest in po drugi strani jezikovna kulturna zavest. Jezikovna zavest pomeni zavestno rabo jezika. Da se zavedamo, zakaj uporabimo tudi določene formulacije, če povem konkretno, zakaj izberemo določeno jezikovno različico. Kakšna je ta različica ali pa ta element v razmerju do drugih elementov v sistemu. Ker šele iz te razlike pravzaprav izhaja nek njihov dodatni namen, pomen in tudi funkcija v položaju. Druga stvar je kulturna jezikovna zavest. Ima zagotovo zelo pomembno nacionalno razsežnost. Vendar ne samo te. Vsako jezikovno delovanje je tako ali drugače kulturno zaznamovanje. Vedno izhajamo iz nekih stališč, prepričanj, tudi kot znanstveniki. Bomo neke stvari poudarili bolj, druge manj. Tretja stvar pa je seveda, kako se to uresničuje pri pouku. Česar se pa zdaj ne bomo tako dotaknili, zato ker mislim, da je že po tem prvem, kar sem povedala jasno, da je med našim učnim načrtom ali njegovim temeljnim ciljem in potem neko podrobnejšo opredelitvijo pravzaprav določen razkorak. Skratka, naloga maturitetne komisije bi bila precej lahka, če bi ob pričakovanih dosežkih izhajala pač iz modela ali koncepta kritične sporazumevalne zmožnosti, če seveda pri razumevanju te zmožnosti učnem načrtu za slovenščino ne bi bilo tudi nekaj nekonsistentnosti. Kaj je učni načrt prinesel novega? Dejansko kar veliko. Predtem smo imeli učne načrtu jasno razdeljene funkcionalne cilje, izobraževalne cilje. Na eni strani rabo jezika, na drugi strani znanje o jeziku in se je to marsikdaj tudi ločeno predvidelo. Novi učni načrt je razdelil osnovno tako imenovane procesno-razvojne in vsebinske sklope,
pri čemer je kot enakovredna sklopa vključil tudi jezikovno zavest, razumljeno kot zavest o nacionalni vlogi jezika in po drugi strani imeti jezikovno znanje. Se pravi, na sporazumevalno zmožnost je pogledal veliko širše in jo razumel tudi kot zmožnost, ki jo v medsebojni povezanosti sestavljajo zelo različni elementi. Kaj pa kažejo rezultati PISE? Rezultati PISE pa kažejo, da kljub spremembi učnega načrta, kljub temu, da smo načeloma sledili vsem najsodobnejšim smerem v didaktiki prvega jezika, naši učenci v povprečju dosegajo predvsej manj točk, kot je povprečje držav OECD-ja. Kaj je tisto, kar naši slovenski dijaki znajo? To, kar se preverja tudi z maturo na vse zadnje. Poiskati eno ali več informacij v tipičnih besedilih znanih besedilnih vrst, prepoznajo temo, sporočilo, avtorjev namen in tako naprej. Bolj kot to je zanimivo, česa ne znajo. Pa se ne bomo ustavili ob tem, kaj jih znali nekaj več kot polovica. Ustavili se bomo ob tem, kaj je tisto, kar jih zna v primerjavi z vrstniki iz drugih razvitih držav, oziroma nerazvitih, iz drugih držav, ki so sodelovali v raziskavi PISA. Konkretno mislim na tri države iz tako imenovanega zahodnega sveta, ki so se uvrstile na najvišja mesta, se pravi Irsko, Kanado, Finsko. Kaj je tisto, česar naši dijaki ne dosegajo tako učinkovito? In kot vidimo, so to stvari, ki bi jih lahko vrstili na tudi neke više ravni razumevanja. Se pravi, iskanje organiziranja informacij, sklepanje o njihovi pomembnosti v besedilu, razlaga pomena odtenkov, razumevanje in uporaba kategorij v neznanih situacijah, ali povedano drugače, no, kam pa si ušel, na podlagi tudi sistematiziranega metajezikovnega znanja, če bi ga seveda imeli, bi lahko mi te kategorije uporabili ali jih celo prilagodili tudi o besedilih neznanih vrst. Če tega nimamo, tega seveda ne moremo narediti. Druga stvar, kjer se meni zdi, da bi morali o tem kaj razmisliti, je tudi vzpostavljanje kritične distance do besedila. Preseganje svoje prvotne konceptualizacije glede na to, kar smo iz besedila izvedeli. Skratka, če povemo to v stopnjah PISE, dobri smo na prvi in drugi stopnji. Na tretji ravni začnemo že občutno zaostajati. Vseh ravni je 6. In na vsaki višji je tudi zaostanek večji. Kaj pa je zdaj razlog za primanjkljaj? Matura poučni načrt. Najpogosto je namreč slišati, zato ker tega ni na maturi, se tega v šoli ne dela. Sama mislim, da je vendar ne treba krivca iskati ali pa krivca tudi v učnem načrtu. Mogoče samo za ponazoritev, tukaj je izpis opredelitve koncepta jezika v učnih načrtih za pouk maternega ali prvega jezika iz učnih načrtov za slovenščino v Sloveniji, za finščino, za angleščino na Irskem in za angleščino v Kanadi. Prva stvar, ki tukaj ni razvidna, je ta, pri vseh drugih učnih načrtih je koncept jezika na začetku učnega načrta natančno opredeljen. Kako mi jezik razumemo? Druga stvar, ki je iz tega vendarle razvidna, medtem ko je poudarjen v učnem načrtu poudarjena vendarle spoznavna vloga jezika. Ne? Se pravi, prek jezika se učimo, prek jezika spoznavamo, je v drugih učnih načrtih poudarjena v prvi strani tudi sporazumevalna, ki je v sami opredelitvi jezika zanimivo v slovenskem učnem načrtu ni, in zelo močno kulturna, v finskem, s katerim se mi pogosto in radi primerjamo, pa je izrecno zapisano, da je jezik tudi konceptualni sistem. Se pravi, izhodišče težav je mogoče že v tem, da na jezik gledamo veliko ožje, kot nam recimo gledajo na finskem, irskem ali v Kanadi. Tam so enako pomembne različne vloge jezika, spoznavna, sporazumevalna,
kulturna ali identitetna in na vse zadnje tudi jezik kot sistem, ki nam daje možnosti, da vse to izražamo. Kaj se to pomeni? Da je v našem učnem načrtu, bomo malo preskočili, kar nekaj nekonsistentnosti od tega, da je tudi celovitost pravzaprav le navidezna, do tega, da je kritičnost bolj ali manj omejena na zmožnost vrednotenja na podlagi utemeljitev, pri utemeljitvah pa ponavadi zahtevamo predvsem čisto konkretno jezikovno znanje, do tega, da je kulturna zavest ali identitetna dimenzija še vedno povezana bolj ali manj samo z neko nacionalno, narodno, ki je zagotovo pomembna. Vendar le gre tudi za osebno identiteto. Mi prek jezika vedno povemo, kdo smo, kdo želimo v nekem trenutku biti in s tem tudi iz kakšnih izhodišč izhajamo. In verjetno je to tudi ena od bistvenih stvari, ki jih moramo mi, če želimo neke stvari v resnici razumeti, pravzaprav znati, videti, poiskati ali pa se jih v lastnih besedilih zavedati. To ne pomeni, da tega ne sme biti, ne. Ampak da je dobro, če se tega zavedamo in da se zavedamo, da ima morda kot drug tudi drugačna izhodišča. Kaj je zdaj z maturo vsem tem? Ali sme matura narediti korak dlje, kot ga je naredil učni načrt, oziroma pogledano drugače, ali ga ni morda matura v svojem jezikovnem delu tudi že naredila. Zdaj, v nekaterih pogledih, ja, drugih spet ne. Matura je na vse zadnje zavezana učnemu načrtu, zato je ostal temeljni način preverjanja jezikovnega znanja, jezikovne zmožnosti, kakorkoli temu rečemo, analitična razčlemba izhodiščnega besedila. Ali je to ustrezen način? Mislim, da bi se o tem dalo zelo veliko govoriti, da je o tem svoje mnenje ne na vse zadnje povedala že doktorica Olga Kunz-Gnamuš, ki je zelo relativizirala, bom rekla, veliko ali pa analitično metodo kot najpogostejšo metodo, ker ima kar veliko po njenem mnenju omejitev, po mojem tudi. Ampak vendarle, glede na zavezanost učnemu načrtu, je matura ohranila izhodiščno zasnovo. Kljub temu pa se je pojavilo nekaj. Poodprte strukturirane naloge so lahko po eni strani same na sebi namen, lahko so namenjene tudi temu, da na nek način koga zmedejo, ne, včasih imamo pri kaki tudi takšen občutek. V resnici nam dajo vendarle tudi možnosti, da pogledamo na isti jezikovni element z različnih vidikov. Zakaj? Strukturirana naloga ni vezana naloga. Tam pomeni, da del rešitev prvega dela ni izhodišče za to, da mi pravilno rešujemo tudi vse preostale. Gre za to, da se ukvarjamo, da bom dala tak napol banalen primer, z isto povedjo. Pa jo opazujemo z različnih vidikov in opazujemo, zakaj v besedilu funkcionira tako, kot funkcionira. Druga stvar, kjer je matura naredila korak, čez, bom jaz rekla, ta besediloslovni strukturalizem. Uvedla je na nek način dvojno vrednotenje pri zadnjih nalogah. Pri uradovalnih ali uradnih besedilih je večji poudarek na zunanji zgradbi pri publicističnih besedilih. Besedilih, kjer je teža na vsebini, je večji poudarek na vsebini. Verjetno je smiselno, da je teh drugih besedil pri tvorjenju tudi več, ker šele ob tem se dejansko lahko tudi pri jezikovnem delu izpita ugotovi, koliko znajo argumentirati, primerjati in ali znajo to uporabiti na ustrezne mesto tistega svojega besedila. In deloma je bil napredek vendarle narejen, pa bom s tem mogoče malo se navezala na drugačno mnenje predhodnih govorcev, tudi pri ustnih vprašanjih. Pri zasnovi,
ne vem, kako je pri izvedbi. Zakaj pri zasnovi? Vsa vprašanja so bila do zdaj pravzaprav zastavljena kot nekakšne, bom jaz rekla, geslske istočnice. Ne? Kaj so jezikovne zablode v drugi polovici 19. stoletja. Pa smo povedali vse, kar o tem vedo. Po novem so jezikovna vprašanja sestavljena, strukturirana. Izhaja se iz nekega lahko celo čisto konkretnega izhodišča. Iz novice o kakem dogodku v slovenskem zamejstvu. Se ob tem razmišlja, recimo o tem, kakšen je položaj, kako je formalno uležen, urejen, pa se potem na podlagi lastnega znanja in pristojanja to tudi komentira. Se pravi, da se da na ta način stvari tudi kulturno zavest v nekih na različnih ravneh in z različnih sestavin preverjati. Ampak kaj zdaj? Kaj se bomo odločili? Ali bo spet matura tista, ki bo spreminjala pouk? Ali je vseeno čas, da začne učni načrt postavljati izhodišče za pouk in maturo? Lažje mogoče pri nas, ker smo to navajeni, ne? Tako malo bolj revolucionarno ali uporniško je, če je matura tista, ki, bom rekla, meče neke bombice, pa je potem revolt med vsemi drugimi, pa vseeno se malo premakne. Ampak ponekod drugod dala bom primer iz države, ki je ne samo na raziskavi PISA med najuspešnejšimi, mislim, da je celo najuspešnejša evropska trenutno, ampak tudi med najhitreje rastočimi gospodarstvi v Evropski uniji, se pravi z Irske, ob vsakem besedilu, s katerim se srečujejo, se zdi njim čisto samoumevno, da se ukvarjajo recimo tudi z vprašanji, kakšen je avtorjev pogled stališče, katere vrednote so izpostavljene v besedilu, katere so avtorjeve predpostavke, ki jih seveda ni izrecno zapisal, ampak lahko o njih sklepamo, kateri vrednosti sistem kdo zagovarja ali pa kateri sistem implicitno predstavlja besedilo in da presoja besedila z različnih vidikov. Pri pouku jezika, kadar se ukvarjamo z besedilom, ne samo je ustrezno glede na neke kulturne okoliščine ali je jezikovno pravilno, ampak da razmišljamo tudi o tem, ali je ustrezno in etično jezik uporabljen glede na družbeno moč, ki jo morda govorec v tem primeru ima. Vse to, o čemer sem govorila, pa po mojem mnenju zahteva predvsem ponovn pretres razmerja ali pa celo nekega, lahko rečem, ja, dihotomnega razmerja med poukom jezika in književnosti, oziroma ne med poukom, ampak med jezikom in književnostjo kot navidez ločenima svetovoma, s katerim se mi tudi na maturi ukvarjamo popolnoma ločeno. Tako. Hvala. Hvala. Dolga sem pravda, nekaj nekaj nekaj. Predlagam zdaj 10 minut odmora in potem nadaljujemo. Thank you.